stavke smeri, vse podpiram. Sem bivši sindikalni delavec, voditelj sindikalnih stavk. Prvo stavko policiji smo organizirali, tako da ni problem. To podpiram, podpiram, pa še kako. Zakaj? Se vsi poznamo, kakšno je stanje trenutno v državi. Ne? Podpiram. Zakaj? Pa zaradi situacije takšna, kakaj je. Vsi vemo, kakšna je. Realni sektor, iz katerega se napaja javni sektor, bom rekel, ima bistveno večje težave in delavci bistveno nižje plače in poprečje in tudi več so zgubili v zadnjih letih. Zato ne podpiram.